današnjem top 5 pa pol imamo 10 stvari, ki jih nočeš slišati na obletnici mature. Pa pejmo kar na številko 10 in prva stvar, ki jo nočeš slišati, ta je... Spomnim se, da si bil v srednji šoli res privlačen. Kaj je šlo narobe? Kruta. Pa resnično. Nadaljujemo številko 9. Si prišel s kenim od teh avtov ali so te tako kot srednjo šolo tudi sem pripeljali starši? Številka 8. Tebe se pa spomnim. Ti si edini tip v razredu, s katerim nisem spala. Stvar, ki je nočeš slišati, številka 7. Kateri razred ste že vi učili? Gremo na številko 6. To je pa moj 5-letni sin, ime pa je dobil po svojem očetu, Juretu. Naslednji dve stvari nočeš slišati, gospodične, in sicer številka 5. Vidim, da ti je maturantska obleka še vedno prav, ampak komej. In 4. Daj, imaš pa ti rok. Naslednja stvar, ki jo nočeš slišati na obletnici je... Vidim, da si našel restauracijo, ampak njena pot nekje na pot spala se zgubo. Gremo na številko 2. Maturantska noč s tabo je bila zame nepozabna. Takrat sem spoznala, da imam raje špunce. In številka 1 je za vse, ki ste maturirali še v Jugoslaviji. Gre pa takole. Matjaž, tukaj. Branko, tukaj. Pospo pa vsi. Ej, preden greš. Klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal. Imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook. Tako da, le urno, le urno.